Milan je star 50 let in pije moške čaje. V pravi si je prvi to, ženski ga imajo raje. Ni oženjen in nima otrok, se takih ne v zakonu. Od srd dosežkov znanosti pa zaupa le balonu. Moški čaj! Moški čaj! Pite, pite! Moški čaj! Moški čaj! Moški čaj! Pomaga pri orgazmu do odhoda v raj. Moški čaj! Moški čaj! Pite, pite, moški čaj, moški čaj, moški čaj, pomaga pri orgazmu do odhoda v raj. Milan je star 50 let, drugo leto bo starejši. Must be fine.